Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dobro večer. Veseli smo vaše družbe na tem posebnem televizijskem dogodku, kjer sta za uvod poskrbela izjemna doma in v tujini večkrat nagrajena glasbenika, harmonikar Tomaž Rožanec in violinist Luka Dukarič. Glasba pogosto pove več kot tisoč besed, prav tako zgovorna so dejanja, ki posameznike dvigujejo iz povprečja in jih posebej opazimo v naši medijski akciji Osebnost leta. Nocoj bomo razglasili Osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal, ki ste jo med spletnim glasovanjem izbrali prav vi, gledalci in gledalke. Že šesto leto zapored akcijo spremlja Heglova misel. Človek ni nič drugega kot njegova dejanja. In v minulem, še vedno drugačnem in precej valovitem letu so odmevala dejanja, dogodki, katerih utrip smo v naši medijski hiši delili tudi z vami. Skupaj smo izpeljali tudi akcijo Osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. Brez vaših predlogov in glasovanja bi tega ne zmogli. Hvala vam. Času, ki preprečuje večja srečanja v živo prilagojeno, bomo v naslednjih petih prispevkih v vaš dom prinesli zgodbe izbranih petih nominirancev za osebnost leta. Ko delaš srcem, tvoj poklic postane način življenja. Služba se ne konča z odhodom domov, ampak se tam včasih šele prav zares začne. Prva kandidatka za osebnost leta 2021 je medicinska sestra in prostovoljka Jožica Grden iz Hin pri Žužemberku. Njena služba, dela namreč v urgentnem centru splošne bolnišnice Novo mesto, je v teh časih še bolj naporna, a vselej jo opravlja z nasmehom na obrazu. Marsikaj sem dala v življenju čez, ja, prijetnega, tudi veliko neprijetnega, težke izkušnje, ampak jaz vedno rečem, da kar te ne ubije, te dejansko krepi. In ja, ne dovolim, da me kaj ubije, grem naprej in tako je prav, ne smeš obupati. Je aktivna članica krajevne skupnosti Hinje, zavoda osnovne šole Prevole, kluba ljubiteljev avtomotošporta Klas, podporna članica gasilcev in prostovoljka. Izredno topla oseba, prijazna, prvi vtis, ko smo se spoznali, precej podobni. Brez pogovora ugotoviš, da si na isti valovni dolžini, tako da pripravljena pomagati. In je ena od naših občank, ki je na razpolago občini Žužemberk ne samo 24 ur, včasih bi rekel skoraj 25 ur. Karkoli občina Žužemberk potrebuje od starejših ali karkoli se do ponesreči, je ona prva in se odzove. Nikoli mi ni težko, vedno grem z veseljem oziroma mnogokrat mi je težko, če me ne pokličejo, pa vem, da nekdo rabi pač mojo pomoč. Župan se ji je lani poleti tudi zahvalil z bronastim grbom občine Žužemberk. Vsega pa ne bi zmogla brez podpore partnerja ter otrok. Prav sin in hčerka sta največji navdih Jožice. Vedno sta mi dajala voljo in energijo za življenje. Nikoli nisem obupala, vedno sem vedela, da iz vsega najslabšega lahko potegneš nekaj dobrega. In to je nekako moj moto, da lahko je še tako slabo, vsak zakaj ima svoj za to. Zelo jo veseli, da njena hčerka odločno stopa po njenih stopinjah. Ponosna sem na svojo hči, zelo velikokrat, tudi če mene ni doma, pač ona ni še prva posredovalka, ampak mnogokrat leti, tudi sama je že imela reanimacijo na terenu. Ja, imava eno torbo doma, eno torbo v avtu. Vse niso samo reanimacije, mnoge nesreče so, delovne nesreče. Pred časom sta skupaj z gasilci in občino poskrbeli, da so najbolj odročne vasi občine dobile defibrilatorje. Pripravili sta tudi izobraževanja za njihovo uporabo in nudenje prve pomoči. Odziv krajanov, vaščanov je bil izjemen po vseh vaseh. Vsi so zelo blizu greti, vsi so poskušali probati na učnem materialu, na šolskem ajdeju, na lutkah, kako se to izvaja. Jožica Grden ob vseh obveznostih končuje še študij na Fakulteti za zdravstvene vede. Čaka le še na zagovor diplomske naloge.
V težkih časih znamo ljudje še toliko bolj kot običajno stopiti skupaj in pomagati. Odzivi na klic na pomoč so pogosto odvisni tudi od pobudnika akcije zbiranja pomoči. Novomeščan Božo Kostadinovski je drugi kandidat za osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. V Ribnici živeči dostavljalec pošiljk, nogometni trener in predvsem prostovoljec se je začel dobrodelno udejstvovati pred leti v nogometnem društvu. Dejaven je bil tudi po potresu v Petrini. Moj stric je sodeloval v karate klubu Črnomelj po Novo mesto in ker je on tam so zbirali za Petrino, ker je to ta gospod iz Petrine, šef, sem se pridružil njihovi akciji. Sem hodil okol, zbiral ljudi, klical, vse s kombijom, imam podporo šefa, mi dovoli vse. Res tudi nikoli ni rekel karkoli, tudi med službo delam veliko stvari. In takrat sem jaz videl, da pač bi lahko se s tem ukvarjal in sem začutil, da pač ljudje potrebujejo nekoga, da poveže. Mi je všeč, me veseli, zadovoljstvo pa tukaj vidim, da ljudje so nasmejani in da meni žarek upanja za naprej za življenje. Božo nadrejeni in kot pravi predvsem prijatelj Mitja Bukovec, sodelavca ocenjuje kot izjemno požrtvovalnega. Služba zaradi njegovega prostovoljnega dela nikoli ne trpi. Mislim, da tazga fanta je treba primerno nagraditi, da bi bil zgled tudi lahko drugim. Junija lani je pomagal zbirati šolske potrebščine za otroke. Sem se pa pridružil z Maje Trampožovo in smo zbirali, sem Novo mesto povezal, firme, prijatelje, znance in smo zbrali, ne vem, velik znesek za šolske potrebščine za otroke. Potem sem vedel, da pač mi gre, da ljudje mi zaupajo. Nanj se, pravi, obračajo tako osebno kot prek telefona in družbenih omrežij. Potem, ko se mu javijo še znanci in prijatelji, ki lahko karkoli prispevajo, se odpravi po oblačila, hrano in druge stvari. Poleg prostovoljnega dela je sicer nogometni trener v Šentjerneju. So ljudje, ko govorijo z besedami, kakšni so, on pa s svojimi dejanji pokaže, kakšen je. In ta njegova dobrodelnost je res široko srcema in tudi dejansko je aktiven na tem področju. Mi dva se že par let poznava, predvsem preko nogometa. Veseli smo, da je v naših vrstah, ima neverjetno občutek za mlade otroke, radi ga imajo, on ima njih rad. Božo si želi prepoznavnosti, saj bo s tem lahko pomagal še več ljudem. Imamo neke plane, da bi naredili pa Dolensko, pa da bo Božo Kostadinovski podoben Deni Savdiću, pa da zberemo, da pomagamo te okoliške, Dolenska, Bela krajina, te okoliške, ker pač družin je ogrom. A se ne želijo izpostavljati, dodaja naš sogovornik, ki je v zadnjega pol leta s podporniki pomagal približno 10 družinam. Božo je bil vedno na nek način čukrček od Rosane. Rosana mu je žena, mu je bila skoraj kot druga mamica, ker je tudi skrbela za njega, ker so pač starši delali tako v tem času. Je tako, da sem ga dobro spoznal in že takrat se je naziralo to, kar kaže danes, ne, da bo pač taka oseba. Ki bo rada pomagala ljudem v stiski. Za vsakega športnika so olimpijske igre posebno doživetje. Svoje spomine ustvarjajo udeleženci zimskih olimpijskih iger v Pekingu. Poletne v Tokiju pa si je dobro zapomnila tudi šentjernejska atletinja Klara Lukan, tretja kandidatka za osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. Z 21-letnico, ki je lani med drugim dosegla 2 državna rekorda in bila 2-kratna balkanska članska prvakinja, se srečamo na šentjernejskem stadionu, kjer je začela športno kariero. Svojih začetkov v atletiki se spominja z lepimi občutki. So bili res prijetni občutki, ko sem začela v 5. razredu trenirati pod vodstvom Elvisa Antončiča v tem našem šentjernejskem klubu. Atletskem in ja, jaz se že takrat spomnim, sem v samih treningih izjemno uživala. Skozi leta je v podpori staršev, trenerjev in šole izjemno napredovala. Trud treningov je bil kmalu poplačan tudi z uspehi na tekmovanjih.
Danes kot članica atletskega kluba Kladivar iz Celja trenira z državno rekorderko Marušo Mišmaš. Na prvi roki bi lahko izpostavila moj evropski mladinski naslov, ki sem ga dosegla leta 2019 v Borasu. Potem pa sem v bistvu uspela osvojiti še 3 evropske medalje, 3 srebrne in sicer ob koncu leta 2019 v krosu na Portugalskem, potem pa še v letu 2021 v lanski sezoni, kjer sem dosegla še 2 evropski medalji, obe srebrni, eno na 5 km na atletski stezi in pa potem ob koncu leta 2021 v krosu. Ona pridno napreduje, z treningom je vsak dan boljša in je še prostora za napredek. Po Jožetu Vrtačiču je Klara, sicer študentka drugega letnika biotehnologije, druga olimpijka iz šentjernejske občine. Olimpijska izkušnja je bila posebne narave, sploh zaradi vseh teh zdravstvenih težav, ki nas trenutno pestijo, ampak vsekakor doživeti je izkušnja, sploh ko si obdan samimi vrhunskimi športniki. Na našo Klaro smo zelo ponosni, je odlična športnica, prizadevna študentka in tudi zelo prijazna in skromna občanka. Vsi jo imamo radi, udeleženka olimpijskih iger in nosilka številnih rekordov. Klara se pripravlja na nekaj krosov v Italiji, morda ji uspe tudi uvrstitev na svetovno dvoransko prvenstvo marca v Beogradu. Se pa praktično konec aprila, maja že začnejo prve tekme za zunanjo sezono, ker me pa čaka spet kup enih mitingov, tudi velikih tekem članskih, kot je naprimer svetovno prvenstvo, ki bo v Ameriki, potem evropsko prvenstvo v Nemčiji. Vsekakor veliko izzivov, za katere držimo pesti, da jim bo mlada šentjernejčanka kos. Ona je zelo zrela oseba, to je že kazala tudi v mlajših letih. Zelo samodisciplinirana, tudi po moje tudi ta način, ki ga dela z usklajevanjem športa in šole, in potem tudi prinaša ta uspeh. In o njenih dosežkih bomo vsekakor še slišali. Okušati izvirno kulinariko je lepo. Še lepše jo je doživeti, še posebno ob izbranem kozarcu vina v odličnem ambientu. Vodja restauracije in somelije Gregor Povš je četrti kandidat za osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. V eni najstarejših hiš v Šentjanžu na Dolenjskem je tradicija gostilništva doma že 6 generacij. Njihova moderna kmečka kuhinja temelji na proizvodih z domače ekološke kmetije in iz okolice. Gregor Povš je vodenje gostilne prevzel od očeta Jožeta in mame Mete, ki je še vedno glavna v kuhinji. Jaz sem večkrat že to podoživljala nazaj, zakaj pravzaprav je prišlo do tega, da je Gregor to prevzel, ki pravzaprav pri svojih 20 letih še ni prav velik kazal, da bi doma ostal. V najstniških letih si želiš mrzka in druzga, želiš to, ampak na koncu je pa življenje tako prineslo, da splet na ključi sigurno ali neka podzavestna ta neka obligacija, da to moram nadaljevati, da moram zagrabiti in ta trud vseh predhodnikov poplačati s tem, da zgodbo napeljamo naprej. Sloneč na tradiciji in spoštovanju okolja, Repovževi izstopajo iz povprečja. V vsakem okolju mora biti nekdo, ki nekako pokaže smer, ustvarja trende in v gastronomiji, v našem širšem okolju je zagotovo to gostilna Repovž. V minulem letu je gostilna tako med drugim pridobila naziv Hiša gastronomije kolektivne blagovne znamke Sevnica Premium, ki je vzpostavljena po modelu izvorno slovensko. Člani družine Repovš z lastnimi pridelki in pridelki svojih dobaviteljev, ki jih s ponosom predstavljajo, ustvarjajo paleto naravnih okusov, skladnih 4 letnimi časi in spoštovanjem zakonitosti tako trajnostnega kot družbeno odgovornega razvoja, ki so se mu, če ne prej, že takrat z ekološkim poslovanjem kmetije zapisali. Ekipa gostilne Repovš si s spoštovanjem tradicije, vključevanjem lokalnega, sodelovanjem z lokalnimi ponudniki in kvaliteto,
Ta naziv nedvomno zasluži, kar dokazujejo vsa odlična priznanja, ki so jih imeli. Grego je francoski vodnik po restauracijah Guillaume Millau lani razglasil za someljeja leta. Glede na to, kje smo, kako smo odmaknjeni od vseh stvari, centrov, dogajanja v Sloveniji, ne, je to sigurno neka potrditev, da smo na pravi poti, da razmišljamo prav, da pomeni nam ekstremno veliko. Somelje povezuje fizikalne lastnosti med vinom in hrano, pri tem pa upošteva čas dneva in občutke gostov. Somelje je pa tista reč, ki jo upravljam res z veseljem. V tem uživam, rad pijem vino in zato mi je to kot nekako prišlo spotoma v življenju, da sem se pač jasno priučil teh veščin, ker se za to zanimam, ker temu res posvečam veliko nekaj osebnega in poklicnega časa. Repovževi so lani prenovili notranjost gostilne, a za rustikalnimi zidovi je užitek v vrhunski hrani z bogatimi okusi in sodobnim pridihom zagotovljen. Pravijo, da je ves svet oder in da vsak od nas na njem igra svoje vloge. No, nekateri svojim dodajo še druge vloge in navdušujejo na pravih odrskih deskah. Dramski igralec Nik Škrlec je zadnji kandidat za osebnost leta 2021. Televizije Vaš kanal. Dramski igralec in televizijski voditelj Nik Škrlec je otroštvo preživel v Brestanici. Minulo leto pa je upodobil Jurija Dalmatina v predstavi Reformatorji na odru. Mislim, da je Jurij Dalmatin res lik reformacije, ki je naredil neverjetno veliko, ki je imel neverjeten talent. Predvsem pa je celotno reformacijsko gibanje bilo eno lepo ekipno delo. In to se mi zdi zelo pomembno, kadar govorimo o tem, ki pa je potem preneslo rezultate, posledice za naš jezik in našo kulturo, ki jih živimo še danes. Seveda verjetno tega takrat niso razmišljali, ampak dejansko se je pa skozi 500 let pokazalo, da je bilo to dejansko zelo pogumno in pametno dejanje. In zato smo lahko ponosni, da živimo v teh krajih, kjer so te ljudje bivali. Seveda pa so oni dediščina celotne Slovenije. Predstava, narejena po stripovski podlagi, Reformatorji v stripu, je nastala v koprodukciji Ljubljanskega Cankarjevega doma, Zavoda Škratelc in Kulturnega doma Krško. Kar se pač tiče ustvarjanja oziroma sodelovanja z Nikom, njega smo že vajeni tukaj kot domačina, vemo, da je kot zanalašč prav za takšne zgodbe, da je ne samo umetnik, ampak tudi raziskovalec in z njim je vedno prijetno in je treba tudi reči zelo, zelo enostavno sodelovati. Predstava torej na oder prinaša dve ikoni slovenskega jezika, Adama Bohoriča in Jurija Dalmatina, pri čemer se je vlogo Bohoriča prelevil avtor stripa Boštjan Gorenc Pižama, v Dalmatina pa se je vživel Nik. Jaz pa sem predvsem pristopil do njega, kot do žive osebe, ki seveda je oboževala slovenščino, kot se neko učenje, ki pa je tudi, si predstavljam, imel rad čas zase, ali pa ceno tudi nek prostor za sprostitev, zabavo, užitek. V ospredju je predvsem dinamika odnosa med Dalmatinom in Bohoričem ter zanimivosti iz njunih življenj. Zabavala sva se tako midva na odru, kot ljudje v dvorani. Predvsem pa se je čutila ena povezanost pa spoštovanje do te teme, hkrati pa veselje, da se zdaj to uprizarja pa da se o tem spet govori na nov način. Nik je definitivno eno od teh mlade generacije umetnikov, ki so hkrati in igralci in voditelji. Skratka, človek, ki se medijsko izredno dobro znajde, hkrati pa tudi v te svoje stvaritve, ki jih ima že kar nekaj, da tudi del sebe. Nik je tudi rekorder v pomnjenju števila pi, v prostem času pa sestavlja Rubikovo kocko in v njej tudi tekmuje. Jaz verjamem, da lahko vsak izmed nas preseže ali pa doseže veliko več, kot najprej misli ali pa verjame. In zdi se mi, da je dobro zasledovati to miselnost in rad spodbujam tudi pri drugih, če seveda ostajamo v nekih zdravih okvirih.
To je bilo torej pet izjemnih posameznikov. Pet osebnosti, ki ste jim med spletnim glasovanjem lahko namenili svoj glas in so svojim delom na prostovoljskem, humanitarnem, športnem, kulinaričnem in kulturnem področju pustili pomemben vtis ne samo v okolju, v katerem delajo in živijo, ampak tudi širše. Njihova sled je močna, posebna in edinstvena. V naš vsakdan pa prinaša tudi drugačen pogled na življenje in vsakodnevne izzive. Tako kot glasba. Vsak jo razume po svoje. Odvisno od izkušenj, misli, razpoloženja, predvsem pa je glasba nevidna nit, ki povezuje in združuje tudi v najtežjih, kaj šele ob veselih in slovesnih priložnostih, kot je nocojšnja. Ravnateljica glasbene šole Trebnje, Tatjana Mihelčič-Gregorčič, zna prisluhniti in premišljeno izbrati. In privilegij je poslušati Tomaža Rožanca in Luko Dukariča, ki sicer sodelujeta s priznanimi slovenskimi glasbeniki in profesionalnimi orkestri, ko igrata samo za nas. Nocoj prepletamo besedo in glasbo. Prav zato, ker glasba, tako kot naše osebnosti, lahko spreminja svet. Za nami je leto, ki ga ne bomo zlahka pozabili. Leto, v katerem smo se ogromno naučili, predvsem pa spoznali, da lahko uspemo le, če sodelujemo. Na vseh ravneh, z lokalnimi skupnostmi in vami, spoštovani gledalci in gledalke, smo se povezali v iskanju presežkov in zanimivih zgodb v vašem okolju, ki smo jih posredovali gledalcem od Karavank do Obrežja.
Tako smo kot bisere na ogrlico nanizali številne dogodke in posameznike, ki so tako ali drugače izstopali in nastal je dolg niz predlogov srčnih, posebnih, edinstvenih kandidatov za osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. Ob koncu leta smo jih v uredništvu razdelili v 5 skupin in po tehtnem premisleku iz vsake izbrali po enega. Na to smo vam v naši osrednji informativni oddaji Novice sredi januarja nakratko predstavili 5 nominiranih osebnosti, ki ste jim lahko konec minulega meseca zaupali svoj glas v spletni anketi na naši spletni strani vaskanal.com. Prav kmalu pa vam bomo razkrili, komu ste gledalci namenili največ glasov. V zraku je čutiti napetost tik pred zaključkom 6. medijske akcije Osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal, ki kaže, da tudi v teh časih posamezniki povezujejo in združujejo. Televizija Vaš kanal že več kot 30 letja dobre zgodbe o izjemnih ljudeh, posebnih dogodkih, razvoju gospodarstva, izbranih temah Dolenjske, Bele krajine in Posavja ter širše prinaša v naše domove. Prav tja, kamor bomo čez nekaj minut ponesli vest o tem, kdo je osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. Še pred razglasitvijo pa nas bo nagovorila direktorica in odgovorna urednica Irena Vide. Dobar večer, spoštovane osebnosti. Ja, vsi vi, cenjeni naši televizijski sopotniki. Še posebno vsi tisti, ki ste glasovali in prispevali svoj glas za izbor osebnosti leta 2021, televizija Vaš kanal. Vaša izjemna odzivnost je, še posebno v času tega nenavadnega virusa, zavela kot svež veter v naša medijska jadra, ki jih za vas in zaradi vas razpiramo že več kot 30 let. Bogatimo medijski prostor ne le z utripom vaših dogodkov, ampak slednje snujemo tudi sami. Čarno covišnjega, osebnost leta 2021 je v tem, da smo ga, tako kot minula leta, snovali skupaj z vami, cenjeni gledalci in spoštovane gledalke. Da vse skozi izpostavljamo ljudi, katerih dejanja zrcalijo veličino dobrega, pogumnega, spoštljivega, vrednega drznih potez in vrhunskih premikov, ki tako dobijo novo razsežnost, ko jih prek vašega kanala hvaležno delimo z drugimi. Za voljo, zgled in spodbudo, z namenom, da si tudi mi sami z našimi dejanji prizadevamo za najboljše, kar zmoremo in premoremo. Z vsakim plemenitim dejanjem smo lahko kaži pot resnice, moči, volje, poguma, strasti in obenem svetle upanje. Sporočamo svetu ne laž in ne plehkosti, ki žal vse preveč posega v naš vse bolj drugačen medijski vsakdan. Kažemo mu pot in smer v naše skupno dobro. Dajemo priložnost za premislek in odločitve, da se v svojem poslanstvu, osebnem in poslovnem, posvetimo človeku, ki potrebuje našo podporo. Posredujemo mu resnico. Vsakdo namreč nosi v sebi svojo zgodbo, ki zdaj razveseljuje, zdaj boli. Zgodbo uspehov, a tudi porazov. Naj to naše poslanstvo nikoli ne zaide in ne pretrga 30 letja tkane verige dobrih medijskih zgodb. Verjamem v moč dobre namere. Kot direktorica in odgovorna urednica naše medijske hiše podpiramo vse zgodbe z dobrim namenom. Tudi in še posebej akcije Osebnost leta. Ja, tudi ali še posebno v teh težkih razmerah obstoja in preživetja smo svojo izjemno poslanstvo verodostojnega obveščanja opravljali tudi mi, sodelavci vašega kanala. V svoji okolici se vse skozi trudimo storiti kar največ, in velikokrat še več, kar v danih razmerah lahko. Zavedajoč se, da z našo informacijo in dobrimi zgledi na vseh področjih močno vplivamo in usmerjamo tudi naš vsakdan. Naj povzamem star pregovor ameriških indijancev, ki opominja, če hočemo drugega človeka resnično razumeti, moramo najprej prehoditi miljo v njegovih mokasinih.
Spoštovani nominiranci, za osebnost leta 2021 televizije Vaš kanal. Najprej v imenu naše medijske hiše še enkrat vsem iskrene čestitke. Vsi ste izvrstne osebnosti. Vsak na svojem področju in na svoj način opogumljate in svojo srčnostjo in predanostjo navdihujete. Ja, tudi povezujete in združujete. V teh dneh združujejo in navdušujejo uspehi naših športnikov na zimskih olimpijskih igrah v Pekingu. Vsi želimo zmago, kolajno, pa vemo, se kdaj vprašamo, kakšno pot je potrebno prehoditi že za samo uvrstitev v finale. Tudi peterica nominiranih dobitnikov priznanj za osebnost leta 2021 po izboru vas, spoštovani gledalci televizije Vaš kanal, je do nocojšnjega finala prehodila svojo uspešno pot. Hvala, spoštovani nominiranci, da ste s svojimi dejanji v prostoru in času pustili dragoceno sled. Osebnost leta 2021 po izboru gledalcev televizije Vaš kanal je Božo Kostadinovski. Iskrene čestitke osebnosti leta 2021. Božo, izglasovali so največ glasov naši televizijski sopotniki prav za vas, za vaše poslanstvo, ki ga udejanjate. Čestitke torej še enkrat. Najlepša hvala vsem, kateri ste glasovali za mene. Jaz bom nadaljeval svoje poslanstvo. To ni moja nagrada, to je naša nagrada. Hvala vam, hvala vašemu kanalu.
Glasba. Glasba lahko brez besed v nas zbudi smeh, nas prestraši, zbudi nostalgijo ali občutek neizmerne hvaležnosti. Lahko nas odpelje nekam daleč stran. Glasba v nas zbudi kakšna nova pričakovanja. In z glasbo objemamo tudi pogovor. Pogovor z osebnostjo leta 2021 televizije Vaš kanal. Božo Kostadinovski, dober večer in iskrene čestitke. Dober večer in najlepša hvala ob prijemu prestižne skulpture. Hvala. Božo, kaj vas je potegnilo v svet dobrodelnosti? V svet dobrodelnosti mene potegnilo že par let nazaj. Smo s kolegi imeli društvo, smo organizirali zmeri turnir in v temu tudi najdeli osebe, katere so pomoči potrebne. Ali je to glede, da nimajo vsega, da jim starši ne morejo pomagati, ali je kakšna bolezen. Potem smo si izbrali osebo, zmeri vsako leto pomagali. Glavno me je pa pritegnilo, kaj bi zdaj potres v Petrini, sem se zelo angažiral, sem pomagal enemu društvu, kjer je tudi moj stric noter sodeloval. In sem pač preprosto videl, kaj ljudje nimajo, kaj jim je bilo vzeto. Mi imamo pa vsega dovolj. In v tej pomoči sem videl, da lahko z svojo energijo, svojim telesom, s svojimi prijatelji, znanci, veliko pripomoremo in spremenimo stvari. Tako sem takrat bil zelo angažiran, potem se pa lani, zdaj pa dobrih 8 mesecev, se je začelo pa vse zelo pestro dogajanje. Pomoč otrokom, kateri niso imeli za starši za šolske potrebščine. Ko smo to akcijo zaključili, je prišel že družine, katere so rabile pomoč. Upokojenci, samohranilke, se vsi obrnejo, vse preverimo in pomagamo, jim pomagam. Vendar tukaj bi rekel vsem zahvala, sam jaz ne morem nič. Jaz sem samo en člen, kateri povežem ljudi, kar rabijo pomoč, in drugi, kateri pomagajo meni. Če ne bi bilo vas, se pravi vsi moji prijatelji, znanci, firme, ne bi mogel jaz nobenemu pomagati. In tudi to nagrado jaz ne bi dobil brez njih. Potem smo pa lepo Dedka Mraza zrihtali, zato tudi sodeloval z mojo Trampuš, smo preskrbeli za 550 otrok z Dedkom Mrazom, super akcija, zelo uspešna. Otroci so bili vsi preskrbljeni. Zdaj pa nadaljujem svoje poslanstvo. Družine čakajo, posamezniki čakajo. In nadaljujem s tem, kar sem začel. Še mislim, da bom še kar dolgo let se s tem ukvarjal, ker ne znam povedati, ni to občutka, ni to veselja, ko vidiš nekomu, ki nekaj pomagaš. Kaj je to zadovoljstvo? Ni besede, kaj bi lahko opisal. Res ni besede. Torej, vse skupaj se je začelo v športnem društvu Lev. Potem pa je lani verjetno preseglo pričakovanja in zdaj ste v postopku drugačne formalizacije drugačnega društva. Ja, to vse drži. Res je tako neverjetno. Odziv je bil in zdaj društvo se spreminja statut, nov logo, novo ime, tako da v kratkem bo prišla objava, se pravi, da bo društvo spremenjeno, ne bo več športno društvo Lev. Ime ne bom še izdal, je v postopku, tudi logo vse, tako da bo šlo vse na področje dobrodelnosti, humanitarnosti. Športno bom še vedno pustil, zato ker moj cilj, moja vizija je, da kakšen nogometni turnir še vedno lahko organiziram, košarkarski, kakšen koli športno prireditev ali mogoče kakšen koncert, nikoli ne veš in daš to vse za pomoč otrokom, družinam, potrebnim. Tako da ja, se spreminja, stvari dogaja na polno. Res tudi ta nagrada upam, da bo pripomogla k tem, da bo tudi kakšni donatorji pomagali, ker to vse delam z srcem in to bo šlo vse v prave roke. Ravno to, ta posluh okolice, verjetno je ena od tistih ključnih stvari, ko človek uspešno poveže tiste, ki pomoč potrebujejo in tiste, ki so pripravljeni, ki znajo, ki ne nazadnje zmorejo pomagati.
Ja, brez tega posluha, brez dobrosrčnosti, brez človeštvosti, tega ne bi bilo. Moraš biti, moraš velikokrat, kar sprejmeš, moraš tudi pokazati. Veliko ljudi mi je pomagalo, mi je doniralo. Sem odprtih rok, vse pokažem, vse prikažem, vsem sem tudi poslal, klical, vse razložil, karkoli so mi dal. Da ni, ne zadržim za sebe nič, vse gre za ljudi, ki to potrebujejo. Kaj je vaša motivacija? Zadovoljstvo človeka, ki prejme pomoč, nasmeh na njegovem obrazu, kaj vas žene naprej? Klej je mene žene, tako kot si rekla, ja, nasmeh, veselje, solze sreče, kako je zadovoljen, komu pomagaš, komu priskrbiš, da bo lahko mirno živel, komu poplačaš dolgove, komu poskrbiš hrano. Njim ni nič samoumevno, da vse imajo, ker nimajo. Pri nam je pa velikokrat vsaka stvar samoumevna, samo to ni prav. Moramo biti hvaležni za vse, kar imamo, za vsak trenutek, za vsako minuto. Kaj ti zdaj si, potem te preprosto več ni. In hvala še enkrat vsem res, ki mi pomagate, da lahko jaz pomagam ostalim. Hvala. Kaj pa je recimo tisti ključni trenutek, tista izkušnja, ki jo vzamete kot šolo za življenje, kot nekaj, kar vas vodi naprej? Ja, to je bilo po moje otroštvo, moja družina. Nisem imel preveč lahkega otroštva, družina me je takega naredila, kakršen sem. In to spoštujem in cenim in vedno bom cenil. Vendar vem, kaj je življenje, vem, kaj je, ko nekaj nimaš, pa bi rad imel. Zato me to žene in želim tudi svojemu otroku. Trenutno imam enega otroka, 3 leta je star. In hočemo prikazati, da ni vsaka stvar samoumevna, da jo lahko ima, da se treba tudi za kakšno stvar potruditi. In kaj ćemo reči? Ja, težko je. Težko je obuditi stare spomine, kako je bilo, vendar nočem o tem razmišljati, hočem prikazati tudi tem družinam, da bo njim lažje, da ne bodo bili v slabih življenjskih pogojih, kateri so pa v tem hipu, na žalost so. Rekli ste, da bi radi to, da stvari niso samoumevne, prenesli na svojega otroka. Kako uspešni ste? Včasih pravijo, 3 leta je star, kaj pa razume? Ampak otroci razumejo več, ne, kot si mislimo. Veliko več, kot si mislimo. Vse gleda, vse vidi. Imel sem en primer, ko so imeli darila za dedka Mraza. Je šel mimo in videl, je rekel, tati, kaj je to? Je za me. Sem rekel, ne, to ni za te Tristan, to je za fanta, kater mu starši ne morejo kupiti. Potem je bilo pa itak 1001 vprašanje, zakaj, kako, vendar sem mu razložil, je vedel. Potem smo šli pa enkrat v trgovino, zelo zanimiva anekdota, ponovadi mu dam, da si lahko eno stvar kupi. In mu rečem eno stvar, da si kupi, si vzeme, potem je pa še sam rekel, tati, kaj pa za tistega fanteka, ki mu mami, ki ne mora kupiti, lahko tudi je vzemem. Pač sem mu dovolil, sem mu zanimivo. 3-letna star otrok ve in razume. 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 Poleg družine, ki je očitno zelo pomemben del vašega življenja, poleg dela, kaj je še sestavlja vaš vsakdan? Moj vsakdanik, ja. Moja ljubezen je bila vedno nogomet. Ukvarjam se z nogometom, sam ga igram, sem tudi nogometni sodnik. Sem tudi dolgoletni že trener, čim otroke nogomet. Trenutno delam v nogometnem klubu Šentjernej, zelo dobro delamo. Drugače pa, ko imam prostega časa, ko ga imam, sem tudi motorist, daj tudi s partnerko, skočiva na kakšen izlet z motorjem okoli. Fitness se rad ukvarjam, tako da, ko imam prosti čas, če ga ne preživim, delovno in humanitarno, se pravi, uživam življenje, kot se le da. Ali za sam, velikokrat pa z družino, izleti, narava, športanje. Probam se uživati, kakor se le da. Živeti danes ob podpori družine in ne nazadnje tudi delodajalca. Ja, tukaj pa, če ne bi imel z družine, bližne in delodajalca, mojega šefa Mitja Bukovec, jaz ne bi mogel delati to, kar lahko.
nikoli ni bil noben problem. Zmeraj mi stoji ob strani, stopi, pomaga, kombi sposodim, kakršnakoli stvar, noben problem. Noben problem in tukaj mu lahko rečem samo hvala, ker brez njega ne bi mogel delati to, kar delam. Kako pa ta povezanost z otroci? Ste nogometni trener? Ja, nogometni trener. Se vam zdi, da otroci čutijo to vašo naklonjenost malim radovednežem, znanje željnim glavam? Otrok več čuti, kot mislimo. To je res zanimivo, tako kar triletnik več ve, tako in otroci vse čutijo. Tudi starši, katere treniram, so tukaj jim omenili, tudi sami me dostikrat sprašujejo, trener, kaj delate, s kom se ukvarjate, kako to zmorete. Čutijo, otroci res čutijo. Tudi jaz sem take vrste trener, da dam prvo na vzgojo, ker jutri pa jutri sem lahko otrok neha trenirati nogomet. Da bom imel bonton, da bo spoštoval soigralce, da bom imel neko odgovornost, da ima trening. Če ne naredi naloge, da ne smeti na trening, to je pa glavna moja motivacija in glavno moje učenje otrok. Tudi naprimer zdaj, da izpostavim, smo imeli nogometno društvo, pa so zdaj fanti stari že 17-18 let, kjerkoli jih srečam, me zmeri pozdravijo in to mi je največje zadovoljstvo. To mi je največje zadovoljstvo, ja. Se tudi otroci so se v zadnjem letu kaj vključevali v vaše dobrodelne akcije. Ste tudi njih vpletli v to zgodbo? Otroke nisem vpletil, katere treniram, so se pa starši sami vpletali in so mi ogromno pomagali. Tudi delili moje zgodbe, pomagali pri darilih za dedka Mraza, za pomoči, tako da tudi klale jim hvala, srčno hvala. Spremljalo je me, tudi glasovali so za me. Tako da ja, zanimivo, kako sami po sebi avtomatsko vejo in vidijo, kdo si, kaj si in ti potem pomagajo na ta način. Med ljudmi je sicer čutiti precejšno mero morda nezaupanja v dobrodelne organizacije nasploh. Kako ste vi pridobili zaupanje, kako vi izbirate pomoči potrebne? Jaz sem to, kar sem. In to bom bil in to bom ostal. Nič se ne bom spremenil. Kakor sem že rekel, kdorkoli mi je kadarkoli pomagal, vsem prikažem, pokažem, kaj smo kupili, kaj sem kupil, kaj sem zrihtal, vse. Tudi za družine, katerem pomagam, vse preverim, parkrat, zato da je res, da oni potrebujejo, da ne bo prišlo do nepotrebne investicije oziroma pomoči, kateri tega ne potrebujejo. Kar je v teh časih nažalost dovolj. Veliko ljudi išče pomoč, vendar jo sploh ne potrebuje. In potem je verjetno sploh na ključnemu, ki želi pomagati, težko presoditi, komu pomaga, naj pomaga oziroma vzpostaviti nek odnos zaupanja. Ja, zelo težko, ja. Zelo težko. Zato, kot sem že rekel, sam grem večkrat do njih, vse jih preverim, preprosto želim, kaj so delali v zadnjem času, prihodke, vse, da mi prikažejo. Ker če bom jaz dal svoj čas, svojo energijo in moje ljudje, kateri meni pomagajo, da bomo skupaj pomagali vam oziroma njim, mora biti tudi oni iskreni. Ker če si iskren, noben problem, dobiš pomoč enkratno, potem si moraš pa sam pomagati in potem lahko še kaj pomagamo, da bo lepo splavala družina, posameznik ven iz krize. Torej, nikakor ne jemati stvari za samo umevne. Ah, bomo pa Božo to napisali, saj nam bo pomagal. Ja, sem to že dobil, ja. Bože, pomagaj nam, pa sem preveril, pa niso bili potrebne pomoči, pa so bile grožne, pa vse ostalo, te bomo dali, nisi to, kar se izdajaš. Je že v teh zadnjem letu se je veliko stvari dogajalo, vendar sem tu, kar sem in to bom bil. In če nisi potreben pomoči, oprosti, veliko ljudi je potrebnih in jim bom pomagal. In verjetno to, ta hvaležnost ljudem, ki jim pomagate, pretehta nad vsemi grožnjami in slabimi besedami, slabo energijo tistih, ki upravičeno verjetno te pomoči niso deležni. Ja, zahvala. Ne znam povedati z besedami, ko ti ljudje se zahvalijo, ne vem, za novo leto sem dobil zdaj od ene, ki
sem pomagal čestitko, napis srčen, pač srce ti vroče rata, solze sreče ti pridejo in dobiš samo energijo in željo za naprej, ker je neverjetno, kako so ljudje zahvalni tisti, kateri potrebujejo to. Mene zanima, karkoli govorijo o meni, kateri noče pomoči, kateri niso tega potrebni in grožne. Sem jo tehto. Sem naredil, vem, kdo sem, vem, kaj delam in ne pustim, da me bodo nekateri ljudje, kateri so škodoželjni, speljali na napačno poti. Na terenu slišite ogromno zgodb. Niso vesele. Poskušate pomagati ljudem. Kako si pa potem vi prečistite glavo? Kako se napolnite, kje dobite energijo za vsakdanje izzive, da ni preveč neprespanih noči? Ja, res je. Od začetka je bilo dosti krat neprespanih noči, trpljenja, razmišljanja, kaj oni nimajo, kaj mi imamo. Vendar kle moja družina, moj sin, moja partnerka, starši, sestra, brat, prijatelji, kateri mi dajo energijo in vejo, da sem na pravi poti, me spodbujajo k tem. Je pa težko. Pride dan, pride noč, ker imam tudi neprespano, tudi solze proteče, ker pač boli. Boli, ko vidiš, ko nekdo trpi, nima nič, ti imaš pa veliko vsega. Boli. Pride tudi, ne rečem, pride. Ni tako lahko. Greste v naravo potem, v fitness, berete? Berem knjige, veliko knjig berem za osebnostno rast, da ne dovolim, da me te stvari tako vržejo iz tera. Zato se pa tudi ukvarjam z nogometom, fitness, narava, da pač si izbristim čisto glavo, da imam mirne misli in da lahko še več stvari naredim. Za osebnost leta 2021 Televizija Vaš kanal so vas izbrali gledalci in gledalke. Ob koncu najinega pogovora, kakšno misel, kakšno poslanico, kakšno sporočilo bi jim želeli predati? Prvo sem bil sem še enkrat zahvalil za vse glase, za vse glasove. To ni moja nagrada, to je naša nagrada, to je vaša nagrada, ni samo moja, ampak je od vseh nagrada. Naj povem pa misel tole, to je šele začetek. Skupaj zmoremo, skupaj smo močnejši, to je moj logo, moj motiv, s tem nadaljujem. Društvo bo kratkem uradno, tako da to je na začetek in kaj čem povedati, kakor moja želja, moj cilj, moja vizija je, rad bi ratil dolenjski Denis Avdić. Da naredimo akcijo, da imamo podobno, da sodelujem z vami, s kakšnimi drugimi dolenjskimi, novomeškimi radijami, televizijami in naredimo zgodbo še večjo, kot je bila do sedaj narejena. Cilji so zato, da najdemo način, da pridemo do njih in jih dosežemo, kaj ne? Ja, tako je, hvala. Božo Kostadinovski, osebnost leta 2021, Televizija Vaš kanal, hvala za pogovor in hvala za to, da ste v bistvu luč, ki nam kaže, da je treba biti sprememba, ki si jo v življenju želimo. Hvala vam. Televizijski preplet prelepega toka misli in spodbudnih besed, ki navdihujejo in navdušujejo, zaključujemo tako, kot smo ga začeli, z glasbo. Tako je v življenju. Vsak konec je začetek nečesa novega. Žene nas naprej skozi izzive vsak dana, dokler ne pridemo tja, kjer si želimo biti. Potem se rodi nova želja in z njo pride tudi moč, da jo udejanimo. In tako znova in znova. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, hvala, da ste z nami soustvarjali akcijo Osebnost leta 2021. Ob tem pa povabilo, da spremljate tudi letošnjo akcijo in predlagate svoje kandidate, saj v letu, v katerem upamo in verjamemo, da se bo življenje vrnilo v bolj običajne tirnice, ponovno izbiramo osebnosti meseca za osebnost leta 2022. Hvala tudi za nocojšnjo pozornost. Do prihodnjič, bodite lepo.